na mednarodnem fitness tekmovanju osvojil tretje mesto. Aljaž Podobnik iz Prapetna v fitnessu preživi 3 ure na dan. Priprave so nekako potekale celo leto. Treniral sem, prehrane sem se držal več ali manj celo leto in potem zadnje 2 meseca smo malo zaostrili se skupaj. Pomagal mi je Vasja Mrak, diplomiran dietetik in tudi lastnik fitnessa mi je fit v Tolminu, da smo potem nekako dosegli neko formo, ki je bila primerna za to tekmo. Mednarodno tekmovanje je 3. soboto v oktobru potekalo v Medvodah, kjer je Aljaž v hudi konkurenci osvojil 3. mesto. To je bilo neko mednarodno tekmovanje v različnih teh fitness kategorijah, se pravi fizik, bodybuilding, classic bodybuilding pa bikini. Tekmovanje je bilo mednarodno, tako da so bili tekmovalci iz vseh držav, mislim držav v okolici Slovenije, se pravi Avstrija, Hrvaška, Bosna in tako. Jaz sem tekmoval v kategoriji junior men's physique in men's physique to je kategorija, v kateri se zahteva neko estetsko telo z ravno prav mišične mase, se pravi ne preveč, ne premalo in ravno prava forma, se pravi prava spucanost, definiranost mišic, oblika. Ta kategorija, se pravi junior men's physique kategorija je omejena do starosti 23 let. Aljaž pravi, da se mu za dosego izvrstnih rezultatov ni potrebno odrekati, ker je ukvarjanje s fitnessom njegov način življenja. Vstajam dost zgodaj, da pač takoj zjutraj začnem s prehrano, se pravi rabim več obrokov, kot jih ljudje imajo povprečno, 6 obrokov na dan. Kot vsak športnik potrebujem zadosten vnos beljakovin pa ogljikovih hidratov oziroma energije na splošno. Jaz bi ta šport priporočil vsakmu, da vsaj proba, da potem vidi, če ga to zanima. Jaz mislim, da to je res en lep šport. Aljažu želimo še nadaljne uspehe na tekmovanjih. Na koncu napovedujemo dobrodelno prireditev